Nahajamo se na večerovem odru, tukaj smo Timi. Tukaj smo s Timijem, tako. Timi, če prav razumem, si bil izbran za najboljšo majico letos. Res je, na Facebooku je bila pač ta akcija za najboljšo majico na Lentu in pa sem podal svoj predlog in dobil največ lajkov, ne, torej mi je verjetno bilo všeč. In tak sem dobil eno izmed nagrad, ki jo ponujajo, torej druženje z zvezdami, to so Monster Magnets danes na večerovem odru. Kje si dobil idejo za to majico? Ideja, če malo pobrskam po srednji šoli, Agro Stihi od Prešerna, ne, Len, izpeljanke, legende, Monster Magnets, energija, ki je tu na Lentu, ki se dogaja okoli, vsaki večer, narodni, recimo folk art iz različnih držav, ne, in seveda talenti morajo biti zraven. Kaj pa za tebe drugače pomeni lentanje? Lentanje, naredi se eno dol majco, priješ na Len, z njo šetneš po promenadi gor, priješ nazaj, pačeš, da si lentno po Lentu, da si lenta. Hvala lepa. Lahko samo še pokažeš majico, tako da bi videli, kaj piše.